Ekipno je bila Kitajska na 7. mestu, je pa drsalec, ki že ima olimpijsko kolajno in sicer srebrno iz Torina, seveda v drugi kombinaciji, kajti zdaj ima novo tekmovalko, ko je Dan Zhang končala kariero, se odločila za zaključek, je Hao Zhang rekel, da si še želi tekmovati in naslednica je bila Cheng Peng, ki je 13 let mlajša in tudi trener nekako pravi, da si želi, da bi izgledala drugače kot starejši brat, ki drsa z mlajšo sestro in to bo seveda z leti tudi prišlo. Štirikratni twist, odlično. Trojni tolup, pa dvojni, vendar samo Hao Zhanga. Cheng Peng ga ni naredila. In hud padec tamle. Ja, po tehnični plati Cheng Peng še ni blizu Hao Zhangu, ki ima veliko izkušen. A ne, sinhrona pirueta. Kitajca sta bila sedma po kratkem programu. Tudi ona dva še v boju za morebitno bronasto odličje. Izrazna, čeprav sta skupaj šele dve leti. Vržen trojni Rindberger. Žentroni Salfov.
Rumena reka je odtekla. Rumena reka je namreč naslov njene glasbe, ki sta jo imela za ta dober nastop. Res da nekaj drobnih napakic, predvsem strani Cheng Peng, ki ima v paru seveda teže delo, tako kot vse ženske v športnih parih. Vrženi skoki, tam so one tiste, ki morajo doskočiti. In še pri Akslu, pri solo skoku je hudo padla. No, na srečo se vse dobro končalo, ni videti, da bi jo kaj preveč bolelo. No, zanimivo pa, da Hao Zhang, ki ima, kot sem dejala, 29 let, letos bo star 30, ima željo nastopati tudi še v Pjongčangu leta 2018 in še na naslednjih olimpijskih igrah 2022. No, kar težko si človek predstavlja, da bi nastopal kot 38-letni, pa vendarle, kdo ve, meje se premikajo, meje je premikal, tule vidimo, kak izvrsten štirikratni twist sta naredila. Tamle v zadu vidimo Tjašo Andrej Prosenc, tehnično delegatko na teh olimpijskih igrah. Ja, meje je začel premikati Evgenij Plušenko, tule vidimo tale padec, ki ga jutri čakajo kratki nastopi, tako kot vse ostale drsavce in borba za morebitno še eno odličje. In videli bomo, kdo bo tisti, ki bo osvojil dve kolajne na tem prvenstvu. Za zdaj se že med športnimi pari nasmiha Volosožarjevi in Trankovu, pa Stolbovi in Klimovu, Savčenkova in Šojkovi. Nista nastopila na ekipni tekmi Kitajca, ki bosta prav tako nastopala v zadnji skupini, torej kitajski boljši par, Ching Pang in Yan Tong, ki sta olimpijska podprvaka, pa niso bili na stopničkah na ekipni tekmi. Hong Bojao desno znova ob kitajski ekipi. Ja, na mesto košarke je Hao Zhang zašel v drsanje, pa plaval je tudi. Je prav je, da otroci preizkusijo različne športe in se potem odločijo za tistega, ki jih najbolj veseli. Bin Yao levo, torej eden od trenerjev, in Hong Bojao na desni strani. Kakšne točke bosta prijela Kitajca? 125-13 in to je četrto mesto. Četrto mesto v tem trenutku. To pomeni verjetno mesto niže, kot